Po pobočju Nanosa se sprehaja za tiste kraje precej neobičajna žival. Na eni od poti, ki vodijo na planoto, so pohodniki opazili noja. Lara Miklavčič. Takšne objave se od včeraj pojavljajo na družbenih omrežjih. Prav na eni od poti, ki vodijo na Nanos, je bila te dni opažena precej nenavadna ptica. Sprehajalci in pohodniki so opazili noja. Noj, ojoj, to pa ni domača žival. Lepo bi bilo srečati, no? Če ni napadal. Lepo, ne? Pač išče mir, verjetno, ja. Tudi oskrbniki Vojkove koče na Nanosu so nam potrdili, da sprehajalci nenavadno ptico opažajo na poti do vrha, sami pa je še niso videli. Zapis ob fotografiji noja, ki pohajkuje po Nanosu, pravi, da je žival izgubljena. Samice so bolj sivkaste barve, so malo manjše, lažje. Samca pa spoznamo takoj po črnem perju. In ko je spolno zrel, se pravi po rdečem kljunu in rdeči sprednji strani nog. Te ptice so sicer vsejede, večinoma pa jedo rastline, insekte, žita in kamenje. V naravi lahko zdržijo res zelo dolgo časa brez vode, če pa jo imajo na voljo, potem pa jo pač pijejo. No, med značilnimi živalskimi vrstami, ki jih najdemo na Nanosu, noja zagotovo ni. Sicer se v dan delamo tle, pa nismo srečali. Ni vsakdanje, ne. Upam, da se ga najde, ne. Ti ptiči neletavci so izjemno nevarni. Samci so lahko visoki tudi 2,70 m, samice pa v višino merijo do 2 metra. Noji tehtajo med 90 in 130 kg, pri nekaterih samcih so izmerili že več kot 150 kg. Te živali so najvišji, najtežji in tudi najhitrejši ptičji tekači. Dosežejo skoraj 80 km/h. Edini plenilec, ki jih ujame s tekom, je lahko gepard. Kadar se žival počuti ogroženo ali je pod stresom, lahko napade. Je izredno nevaren, je ena od 3 najnevarnejših živali v Afriki. Z enim samim močnim udarcem lahko človeka hudo poškoduje ali celo ubije. Noj v bistvu brcne naprej in s tem ostrim kremplom, ki je izredno nevaren. Zato zaščitniki ptic pravijo, da je treba noja čim prej ujeti in mu zagotoviti veterinarsko oskrbo.